Skratka, Prebilič, pozicioniranje. Koliko bo premešal karte po vašem, kaj prinaša, kaj odnaša, komu odnaša, prihaja zato, da bo preprečil četrto vlado Janeza Janše, ali v neki drugi misiji. Ko se pogovarjamo o Vladimirju Prebiliču, se mi zdi, da je zelo pomembno vedeti, da se okoli njegove stranke, njegove pojavitve zdaj dejansko pojavljata dve različni interpretaciji. Prva se mi zdi konspirativna, zato sem prej omenil, bi rekel, to epistemologijo, analizo prepričanj, ne. In ta konspirativna razlaga gre približno takole. Levica je v stiski, z Robertom Golobom ji ni uspelo, poskušala je 3,5 leta nazaj z njim, da bi rešila situacijo kot z neke vrste novim obrazom, ker pa z Golobom ne kaže najbolje, za vsak slučaj stavi z novim obrazom, alternativnim obrazom, če bi morda Golobu spodletelo, tako da je dejansko Prebilič neke vrste rezervni adut, na katerega stavijo, no zdaj pa vprašanje kdo, neke vrste stric iz ozadja, ne. Poslušajte, berite in klikajte Večer za vikend, ker smo z vami in za vas tukaj vsak trenutek. Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci, gledalke in gledalci Večera, dobrodošli, to je podcast Večer za vikend. Ponovno se vračamo k politični analizi vročega političnega dogajanja in aktualnih političnih razmer v naši državi, ampak še prej, seveda, vabilo, da ste še naprej naši spremljevalci, poslušalci, sledilci tega podcasta, ki ga lahko spremljate na vseh vaših priljubljenih platformah za podcaste, od YouTubea, Spotifyja, Apple podcastov in tako naprej. Veseli bomo tudi vaših odzivov, všečkov, predvsem pa pripomb, komentarjev, tudi kritik. Ta podcast, Večerova tedenska različica podcasta Večer je zjutraj, ne nazadnje namenjena temu, da odpiramo prostor za razpravo o najbolj relevantnih temah v naši družbi. In če govorimo o relevantnih temah, imamo danes zagotovo zelo relevantnega gosta. Dr. Boris Vezjak, dober dan in dobrodošli na Večeru. Hvala za povabilo. Kratka predstavitev. Boris Vezjak je filozof, publicist, predvsem pa bi rekel, da javni intelektualec, kritično razmišljajoč državljan, ki zelo natančno spremlja slovensko politiko, družbene procese in predvsem tudi medije. Boris je znan po tem, da na številnih področjih intervenira v javni prostor, kar se mi zdi od nekoga, ki je zaposlen na univerzi, zelo pomembno. Današnja Z Borisom bi lahko odprla številne teme, številne vprašanja, ampak danes ga bomo nekako tukaj ponucali, bi rekli v štajerskem dialektu, za politično analizo, ker je tudi zelo natančen opazovalec političnega dogajanja, politični analitik. Boris, za začetek, mogoče za ogrevanje, nekje 5 mesecev, slabega pol leta je do volitev. V kakšni fazi smo? Kje smo? V neki fazi predhisteričnega ogrevanja na zaključek volilne kampanje ali smo dejansko že v neki skorajda odločilni terminalni fazi, tako rekoč, ko se lomi politični prostor, preden bomo volivci spet delili karte na novo? Kaj pravite? Mislim, da se bo vse bistveno začelo dogajati najbrž šele po novem letu, tako da to je zares neka faza začetnega ogrevanja. Vidimo seveda, da so vse politične stranke v nekem nizkem štartu, da se poskušajo bolje pozicionirati, da vlečejo neke bolj aktivne poteze, da so se nekako prebudile iz 3-letnega spanca, tako da zdaj postajajo, bi rekel, bolj zainteresirane za volilni rezultat kot kdarkoli prej. In to velja za, bi rekel, vladajočo koalicijo in seveda hkrati tudi opozicijo. Vidimo recimo, da poskuša predsednik vlade z delitvijo nekih prvih manjših bombončkov v obliki božičnice. Vinjete smo zdaj dobili na mizo.
kar vinjetnica, se pravi, naše vinjete nam bodo podaljšali za 4 mesece. Videl sem celo, da temu oporeka predsednik uprave Darsa, nekako je rekel, da te poteze ne razume, če sem prav razumel. Kar je glede na neko bližino uprave Darsa in vladajočih struktur, kar zanimivo, ne? Zanimivo in sem popolnoma prepričan, da če bo rezultat pravi, zdaj se seveda malce šalim, da bo sledila tudi velikonočnica. Kaj bo velikonočnica? Velikonočnica bo najbrž kakšen poseben dodatek v obliki zapoznele božičnice. Dobro, do opozicije, koalicije, vlade, ki ste jih omenili, prideva, bova zelo natančno šla skozi vse te politične strukture v državi, ki se sedaj, kot sva rekla, nekako pozicionirajo na šahovnici tega političnega boja, ampak podcast snemava v četrtek dopoldne, pravzaprav le nekaj ur po kongresu nove stranke, Prerod Vladimirja Prebiliča. Torej začniva oziroma nadaljujeva z tako rekoč najbolj aktualno ta hip dogodkom, ki se je zgodil. Skratka, Prebilič, pozicioniranje. Koliko bo premešal karte po vašem, kaj prinaša, kaj odnaša, komu odnaša, prihaja zato, da bo preprečil četrto vlado Janeza Janše ali v neki drugi misiji. Zdaj, čisto nov obraz, navadili smo se teh projektov pred volitvami v zadnjem dobrem desetletju, ni v tem smislu. Te zgodbe ne gre popolnoma enačiti z nekimi predhodnimi zgodbami, ampak Prebilič prihaja z veliko stavo in z velikimi ambicijami, ki jih izkazuje neprestano. Kako vidite ta njegov prihod na sceno? Torej, naj preliminarno povem, da mene v tej politični analizi zanimajo zgolj neki posamični segmenti, nisem klasičen političen analitik. Zanima me recimo diskurzivna analiza jezika, ki ga uporabljajo politiki. Zanima me argumentacijska analiza, argumenti, ki jih uporabljajo. Zanima me seveda ta moralno-etični vidik. Vse to so, se mi zdi, segmenti, pri katerih lahko svojimi znanji filozof, ker sam sem filozof, pač nekaj prispeva. Zanima me tudi ta prepričanski vidik, epistemološki vidik, se pravi, kakšna prepričanja delijo ljudje, državljani, kakšna prepričanja gojijo in nas z njimi želijo, bi rekel, okupirati sami politiki. In ko se pogovarjamo o Vladimirju Prebiliču, se mi zdi, da je zelo pomembno vedeti, da se okoli njegove stranke, njegove pojavitve zdaj dejansko pojavljata dve različni interpretaciji. Prva se mi zdi konspirativna, zato sem prej omenil, bi rekel, to epistemologijo, analizo prepričanj, ne. In ta konspirativna razlaga gre približno takole. Levica je v stiski, z Robertom Golobom ji ni uspelo, poskušala je 3,5 leta nazaj z njim, da bi rešila situacijo kot z neke vrste novim obrazom, kar pa z Golobom ne kaže najbolje, za vsak slučaj stavi z novim obrazom, alternativnim obrazom, če bi morda Golobu spodletelo, tako da je dejansko Prebilič neke vrste rezervni adut, na katerega stavijo, no zdaj pa vprašanje kdo, ja, neke vrste stric iz ozadja, ne, se pravi, ta razlaga običajno prihaja z politične desnice, strani Janeza Janše recimo in tako dalje. In po tej razlagi, ki je zame seveda konspirativna, zanjo ni dobene pametne, racionalne podlage, bi seveda Prebilič naj bil neke vrste umeten kandidat, ne, njegov projekt nove stranke Prerod je umeten, ne, v ozadju stojijo neki skriti akterji in tako dalje. Jaz seveda grajam to pozicijo, kot rečeno, kot popolnoma nedokazano iracionalno, ne. Zdaj, kakšna je torej prava razlaga, če to ni prava razlaga, ne? Prava razlaga je po mojem mnenju naslednja. Jaz ne verjamem preveč v to, da je Prebilič nek politični igralec, ki je nenadoma gotovo, ne, da gre slovenska politika po klancu navzdol, da je Golobu spodletelo, da je Janša, bi rekel, permanentna nevarnost za to politiko, zato se bo žrtvoval in da se bo žrtvoval iz Bruslja.
Skratka, ne verjamem v to razlago, da je nenadoma ugotovil, da slovenska politika njega potrebuje. Ne? Če analizirate včerajšnji kongres, boste videli, da in tudi sicer neke programske točke, boste videli, da razen nekih zelo praznih floskul o normalizaciji Slovenije, o dostojnosti v politiki in tako dalje ne boste našli. Ne? Nekega prepričljivega programa ne boste našli. Dobili boste njegove izjave o tem, da ne želi sodelovati z Golobom, morda za Svobodo, in potem seveda nagradno vprašanje, kako lahko sodelujete s Svobodo, ne da bi z Golobom, razen če bo kdaj Svoboda Goloba zamenjala, ampak to se ne bo zgodilo. Ne? In da ne želi sodelovati z Janšo. Ja, tako. Skratka, on ne želi sodelovati ne z Golobom, ne z Janšo. Zdaj, če to vzamemo za res, potem ne ostane več skoraj noben igralec, s katerim bi on lahko sodeloval. Tako da se moramo zares iskreno vprašati, če ta njegova pozicija, kako bi rekel, smiselna, racionalna. Ne? In nekako se zdi, da ne. Bodi si, da je izrečena s figo v žepu zato, ker želi sebe pozicionirati kot anti-Goloba, in je zato zdaj retorično prisiljen trditi, da z Golobom ne bo sodeloval, zato da bi pridobil čim več volilne baze na svojo stran, ampak v realni politiki seveda on z Golobom bo moral sodelovati. Ne? Zdaj, kaj pravi razlog nastanka te stranke? Meni se zdi in meni je zelo žal, če tako povem, da ostane samo še ena možnost, in to je pač, kako bi rekel, osebne želje, osebne ambicije in tako dalje. Ne? Zdi se mi, da je to pravi, če odštejemo dva možna scenarija interpretacij, potem najbrž ostane samo to, da Prebilič želi biti bolj pomemben politični akter, da se čuti nekako v Bruslju kot evroposlanec malce izoliranega, da so mu rejtingi pokazali, bi rekel, neko veliko prepoznavnost, odkar je kandidiral za predsednika republike in tudi kasneje za evroposlanca, in da pač njegova ambicija močnejša od tega, kar je zdaj. Ne? Mimogrede, zelo zanimivo bo tudi spremljati, kako bo njegova stranka prerodelovala. Ne? Skoraj bi si upal staviti, da jo bo vodil iz Bruslja, da se skratka z svoje pozicije položaju, ki je ugoden položaj, ne bo odpovedal, da bo ostal evroposlanec in bo nekako po zgledu Tonina in Pahorja poskušal biti predsednik svoje stranke iz Bruslja. No, zdaj pa k vsebini. Meni se zdi, da stranka prerod gledano kadrovsko nekako parazitira na bivših kadrih iz LMŠ-ja in pa LDS-a, oboje, LDS, LDS-a in LMŠ-ja. Videl sem tudi nekatere obraze včeraj, ki so nenavadni, mislim, da Ivan Vogrin in podobni, ki v stranki, ki poskuša biti antikoruptivna stranka, ker... Ja, to je kar statement, ki ga ponavlja. Ja, Prebiličev statement je, da to, kar počne Golob, ki se zapletel v neke neintegritetne in neravno zgledno nekoruptivne prakse, da je to za nedopustno. Ne? In tukaj vidim, da bo imel težave že v lastnih vrstah, če bo nabral okoli sebe neko skupino ljudi, ki nima najbolj čedne preteklosti, da tako rečem. Ne? Vidi se, da nabira med tistimi politiki, ki pač se ne morejo pozicionirati nekje drugje. Relativno malo je nekih, kako bi rekel, politikov tega kova, ki bi jim takoj pripisali veliko avtoriteto, moralno avtoriteto. Relativno malo je recimo, ker on je vendarle nekdo, ki izhaja iz akademskih krogov. On je bil profesor obramboslavja na FDV in tako dalje. Malo je teh intelektualcev tipa akademikov okoli njega, ki bi jih pričakovali, ki jih je recimo Miro Cerar uspel pripeljati iz iz pravne fakultete, na kateri je seveda deloval in je zdaj dekan, in pa tudi recimo s FDV-ja. Ne? Ampak kaj nama to večno vračanje nekih obrazov na sceno, ki smo jih že na pol pozabili oziroma smo jih odpisali ali pa so se odpisali z raznimi aferami, sami pove o slovenskem političnem kadrovskem bazenu, pravzaprav o njegovi
neskončni omejenosti najbrž govoriva v tem hipu, ker gledamo v bistvu vračanje nekih zgodb, filmov, ki smo jih že gledali. Vsi pridejo za zastavo neke velike svežine, neke nove etike, nekaj novega, neke nove alternative, na koncu pa vidimo, da se pač tam nagnete skupina ljudi, ki so mogoče vmes odpadli iz nekih drugih zgodb, ne. Ja, morda nam pove to, da je, kako bi rekel, politika na slabem glasu in da vanjo ne morete dobiti ljudi, ki so, bi rekel, ki imajo visoko integriteto, poštenost in tako dalje, ker bodo prej ali slej postali zamazani. Zamazani bodo postali zaradi nizkih standardov politične kulture, diskreditacij, diskvalifikacij, ki bodo deležni strani opozicije, ker vidimo seveda, da bi rekel, opozicija na čelu z Janšo vedno znova poskrbi za demonizacijo političnih nasprotnikov in ta demonizacija je seveda res zelo, zelo, bi rekel, umazana običajno. In v tem smislu, in seveda druga plat je ta, da za to demonizacijo in diskvalifikacijo poskrbi medijska krajina, mediji. Se pravi, raven, meni je zelo žal, množičnih medijev v Sloveniji ni zavedljiva in raven politične kulture ni zavedljiva, tako da skoraj vsak, ki stopi v politično areno, je prek ali slej zamazan. Faše svojo afero, svojo zgodbo. Ne, da faše afero, enostavno je tako ali drugače glede svojega ogleda zapackan. Tako da ljudje se na to pot zelo neradi podajo. In to se mi zdi poglaviten razlog, zakaj noben, bi rekel, politični akter, ki ustanovi novo stranko, ne pridobi imen, ki bi jih pričakovali in ki bi jim zaupali. In mislim, da tudi Prebiliču vsaj zaenkrat tukaj gre relativno slabo. Druga stvar, bi res jo želel omeniti, zdi se mi ta naveza Sevšek, Matija Sevšek in Igor Arih, ki naj bi sodelovala v tem komunikacijsko-piarovskem smislu pri Prebiliču, ne vem, če deluje najbolje. Poglejte, kaj je moj argument. Se pravi, ime stranke Prerod se mi zdi precej zgrešeno. Prvič, tega izraza v slovenščini skoraj ne uporabljamo. Drugič, beseda vsebuje besedo rod, ki je zelo značilen marker skrajne desnice, nacionalističnih skrajnih gibanj. Bolj bi jo pozicionirali, skratka, to stranko, če vidite njeno ime, bi najbrž prej pozicionirali na desno in ne na levo. Tudi logotip me spominja bolj na te poskuse Aleksandar Pivec in njene lepe dežele, kako se je že ta njena stranka imenovala. Tako da ta nek splošen občutek je na ravni simbolike, logotipov, da imamo pred sabo neke vrste slovensko ljudsko stranko, na nov način. Zdaj pa glede na to, da se Prebilič poskuša pozicionirati absolutno na sredino, o tem ni nobenega dvoma, se mi zdi to precej ponesrečeno. Ti lipovi listi v logotipu in tako dalje. Skratka, zelena in vijolična, zanimiva kombinacija. Vijolična barva. Skratka, tu mislim, da niso imeli posebej srečne roke za to izbiro. Šla sva na polje politične medijske kulture, kar ste sami omenili. V tem smislu je to dobra iztočnica še za eno vročo zgodbo tega tedna, zgodbo, afero, kakorkoli rečeva, primer Prednik. Veliki up, čudežni deček, potencialni predsednik, kaj bi mu še v bistvu lahko pridel v njegovem CV-ju v zadnjih letih znotraj socialne demokracije. Odstopil je kot poslanec po očitkih in tudi o vadbi, seveda, zaradi fizičnega in verbalnega nasilja. Zdaj je to konec kariere.
nekega politika, ker veva, ne, da politiki pri nas trajajo dlje kot eno afero, ne, da se pojavijo nekje spet. In nenazadnje vprašanje, ki se je izpostavilo, ne, je bilo to, ali vendarle ni sprejel nekako bolj konsekventne poteze glede na številne prejšnje primere, ko so se ljudje v živem blatu že pokopavali v različnih postopkih, pa so se držali še za tisto bilko in vztrajali na političnem prizorišču. Profesor, kako ste vi videli to zgodbo? Ja, tukaj gre za afero razkritja o tem, da naj bi bil domnevno omenjeni poslanec fizično in psihično nasilen nad svojo nekdanjo partnerko in stvar je na sodišču. Zdaj, seveda bi bilo zanimivo vedeti, ali je Jani Prednik odstopil zato, ker je sam presodil, da je, bi rekel, prav in pošteno, da zapusti ta položaj, ali morda odstopil zato, ker je bila takšna želja ali morda prisila njegove stranke, kajti več kot jasno je, da če bi ostal na položaju, bi izrazito škodoval svoji stranki v predvolilnem času. Tako da tega podatka najbrž nimamo in ga morda tudi nikoli ne bomo imeli. V vsakem primeru je seveda njegovo dejanje potrebno pozdraviti. Je pač klasično higienično dejanje, ki ga od politikov pričakujemo in ki ga dokaj redko vidimo v slovenskem prostoru. Politiki ob razkritju neke afere pravzaprav ne radi odstopajo. In s tem je zelo, zelo narobe, nekaj zelo, zelo narobe. V končni fazi se trenutno pogovarjamo o tem, ali bi moral predsednik vlade odstopiti zaradi afere Bobnar in afere Karigador, glede na to, da je sam takrat na Kanalu A dal to vrstno zaobljubo, da bo v takšnem primeru zelo vehementno odstopil. In tega zdaj ne bo storil. Mimogrede, tudi to, bi rekel, mu bo na nek način nižalo rejtinge. Zdaj, ali bo ta afera Predniku škodovala? Absolutno. Jaz mislim, da njegov povratek v politiko, razen če bi na sodišču bil oproščen, skoraj da ni mogoč. Rad bi spomnil, da v sicer neki malo drugačni aferi Aurelija Jurija iz iste stranke, predhodnice iste stranke, tam je šlo za svingersko afero, mu ni uspel ta povratek nazaj, svingerska afera ga je popolnoma oddaljila iz politike, in šlo je za isto stranko. Tako da mislim, da je dokaj malo možnosti, da bi se lahko vrnil nazaj v politiko. Vprašanje je zdaj bolj, ali bo ta afera ali pa to razkritje, da tako rečem, škodovalo sami stranki. Zdaj stranko cel mandat spremljajo nekako afere, ne? Ja. Litijska, Spirit in tako naprej. Zdaj so edino bolj konsekventno in hitro to afero, bom rekel, presekali kot prej. Ampak stranka se, bom rekel, valja tam nekje na robu parlamentarnega prostora oziroma nekaj čez. Ne zdi se, da bi bila eksistencialno to zadevno ogrožena, ampak dlje od 5-7% je ta hip ne nese. Ali je stranki ob teh aferah in ob dejstvu, da jih ogroža tudi njihov bivši član, Prebilič, v tem mandatu uspelo pridelati dovolj političnega kapitala, da bi lahko karkoli naredili večjega kot na zadnjih nekaj volitvah? Mislim, da ne, zato ker ta višek, ki bi lahko nastal z nekim dobrim delom, bo bolj in manj požrla Prebiličeva stranka, deloma morda tudi Logarjeva stranka. Tukaj bo očitno prišlo do nekega kanibalističnega efekta na koncu, kjer bodo seveda obstoječe etablirane stranke izgubljale svoje volivce, ne. Ampak če se zdaj vprašamo, in tudi Socialni demokrati, ampak če se zdaj vprašamo, ali bo zaradi te partikularne afere Janija Prednika, pravzaprav ne gre za afero v tem polnem pomenu besede in tudi ne gre za strankarsko afero, ali bo to škodovalo stranki, bi rekel, da ne preveč, in bi se skliceval ravno na prej omenjeni aferi Spirit in pa Litijska, kajti iz njih vidimo, da pravzaprav takšne afere stranki niso kaj prida škodovale, čeprav smo vsaj pri aferi Litijska to pričakovali, ne. Zdaj, kaj je razlaga? Razlaga je najbrž ta,
da so Socialni demokrati pač neka zelo tradicionalna stranka z močnim volilnim zaledjem, ki je stranki zelo zvesto, izjemno zvesto, najbrž primerljivo zvesto, kot so Janševi privrženci zvesti stranki SDS, ne. Tako da ta afera Litijska celo na moje veliko presenečenje podpore socialnim demokratom ni posebej zamajala. Ko ste pa videli, je pa zdaj Matjaž Han relativno hitro tudi v kamere povedal, da oni zdaj te afere ne bodo več komentirali z zelo priročnim izgovorom, da naj se zdaj sodišče do tega opredeli in da se oni ne želijo vmešavati v delo sodišč. To izgleda precej prepričljiv argument, ampak v resnici je izgovor za to, da pač jim ne ustreza, da bi to afero še kakorkoli javno komentirali, ne. Če nadaljujeva najin sprehod po levi sredini, rečiva, prideva še do Levice. Iz rezervne klopi se v prvo vrsto v njihovem šolskem političnem razredu vrača Luka Mesec. Poroka z Vesno je tako rekoč zapakirana. Vesna se je mimogrede včeraj tudi dokaj ostro odzvala ponovno na njihovega evropskega poslanca Vladimirja Prebiliča. Zdaj, isto vprašanje, ne? Levica, volitve, bilanca njihovega iztržka znotraj tega 4-letnega mandata, preden prideva do Goloba, Capo di bande te koalicije. Je to zgodba, ki bo pila vodo, ne? Zanimiva je tudi ta Prebiličeva distinkcija oziroma Prebiličevo pozicioniranje, češ Levica, stranka Levica sodi na skrajno levico, ne. Ja, ta izjava evidentno kaže, da želi Prebilič pobirati glasove predvsem na sredini, a ne, in da poskuša narediti čim več prostora za to, kaj sredina je. In ta prostor narediš na ta način, da desnico narediš za čim bolj desno in levico za čim bolj levo, tako da ti ostane večja pogača. Zdi se mi, da v stranki Levica izvaja neke vrste damage control. Več kot jasno je, da niso preveč zadovoljni z koordinatorico Asto Vrečko in da želijo seveda to vplivno področje, predvsem medijske pojavnosti, malce razširiti, ne. Težko si predstavljam, da bi obstajali kakšni drugi razlogi, zakaj poskušajo zdaj vrniti nazaj bi rekel, v ospredje Luko Mesca, kot pa to, da presojajo, da jim Luka Mesec prinaša več, bi rekel, medijskih žarometov. Ja. Ne vemo, ali obstaja tudi kakšno notranje trenje, ampak v vsakem primeru se zdi, da je to na nek način nezaupnica sedanji koordinatorici, a ne? Da se vrača prejšnji koordinator, kot da potrebuje neko pomoč, da ne zmore sama ali kaj podobnega. Bojim se, da stranka Levica nekako stopica, bi rekel, na mestu, da njena stanovanjska reforma pa dolgotrajna oskrba v tem hipu ne izgledata kot preveč uspešna projekta, čeprav se z njima kar precej hvalijo, in da je na tem, da se sprašujejo tudi, ali bodo seveda prišli v parlament. Vprašanje je tukaj zdaj več, a ne. Ali jim bo zdaj ta poroka, kot je bilo rečeno, za stranko Vesno sploh pri tem kakorkoli pomagala. Meni se zdi, da precej manj, kot sami upajo, da bo. Iz enostavnega razloga, ker se tudi stranka Vesna v tem času ni uspela profilirati in se morda zdaj poskuša profilirati skozi neko zamero do Vladimirja Prebiliča, ki je pač relativno upravičena, ne. Skozi stranko Vesna je vendarle Prebiliču uspelo priti v Evropski parlament in zdaj nekako pozabil. Jo je za plakat uporabil, za ozadje, ne. Tako je, potreboval je neko stranko za plakat in preveč hvaležno ne deluje v tem trenutku. Po drugi strani se mi zdi, da je
stranka Levica v tem mandatu žal igrala prevečkrat to vlogo rezervnega kolesa. To pomeni, da je potihem podpirala Gibanje Svoboda in predsednika vlade tudi takrat, ko tega ne bi rabila. V končni fazi ni bila dovolj odločna pri tem, kar se dogaja zdaj, stranka, ki prisega na demilitarizacijo, pravzaprav sodeluje v vladi, ki poskuša na veliko oboroževati Slovenijo nazaj, ki gosti srečanje NATO sredi Slovenije. In tu mislim, da so neka distanciranja stranke Levica zgolj neki kozmetični dodatki. Neki retorični manevri zgolj. Ja, skratka, to je kar nekaj stvari, ker smo pričakovali, da bo Levica bolj odločna notranja opozicija, Svobodi pa to ni bila. Tudi ko gre za kršitve protikorupcijske zakonodaje, se zdi, da za veliko zamudo izreče kakšno pikro proti Golobu ali kaj podobnega. In bojim se, da se bo to, da igra neko rezervno kolo, na podoben način, kot je v vladi Janeza Janše Matej Tonin z Novo Slovenijo igral to vlogo rezervnega kolesa, na koncu maščevalo. Seveda lahko pričakujemo zadnje mesece pred volitvami, da se bo tudi Levica začela bolj ostro odzivati na bi rekel, vladajočo stranko, da se bo poskušala, bi rekel, pozicionirati drugače, ampak to več ne bo posebej pomagalo. Tako da nisem čisto prepričan, da bo Levica znova v parlamentu. In sva naposled prikolesarila, izraz mogoče ni niti ne naključen, do Svobode, do Roberta Goloba, do premierja. Poskušajva, profesor Vezjak, potegniti črto po ta 4 leta, torej stranka je stara 4 leta, nastala je pred prejšnjimi volitvami. Ime česa je danes Svoboda v Sloveniji? Kakšen lik in delo je oblikoval Robert Golob kot politični lider, kot premier? Je to danes stranka, ki ima neko strukturo, s katero bo lahko kot antipod in vrhovni jezdec antijanšizma šla tudi na naslednje volitve? Ali je ta osip, ki ga spremljamo, osip zaupanja, verodostojnosti skozi ves mandat tako močan, da je možno tudi za Svobodo marsikaj neprijetnega še pred volitvami? Sva pa že omenila, torej ta minska polja okoli vlade, pa ne govoriva le o reformah, dolgotrajna oskrba, zdravstvo, pokojninska reforma, ampak predvsem o, bom rekel, osebnih, personalnih aferah predsednika vlade, Karigador, recimo, in pa seveda zadeva Bobnar in še kakšno. In ob tem še seveda ta razmah oboroževalnega šopinga, ki ga spremljamo, ki v Sloveniji zagotovo bo imel nek odmev in vpliv. Zdaj, kar nekaj iztočni sem dal, izvolite. Jaz sem, najbrž ste opazili, kar ves čas tega mandata velik kritik Roberta Goloba. Seveda. To ne more ostati neopaženo. To ne more ostati neopaženo, tako kot sem bil vedno zelo velik kritik Janše, sem tudi zdaj velik kritik Goloba in ostajam še naprej velik kritik Janše. Sam bi rekel naslednje, da 3 leta in pol mandata Roberta Goloba kažejo, da dejansko nima tega, kar bi od politika pričakovali, neke politične modrosti. Filozofi bi rekli phronezis, nima te prudencialne dimenzije v ravnanju in bojim se, da se v teh letih ni kaj prida veliko naučil. Pričakovali bi, da oseba, ki je evidentno inteligentna in ki je karizmatična in ki ni tako slab retorik, ima kar precej veliko teh, bi rekel, vrlin, da se bo česa naučila v tem poslu, ampak žal Golob v tem ni kaj prida napredoval. Mislim celo, da je nekako nazadoval. Zdaj, zakaj se je to zgodilo? Prvo je gotovo, da, kot rečeno, najbrž kot nekdo, ki je elektroenergetik in tako dalje, nekega smisla, da za družboslovni humanistični razmislek preprosto nima, ker v njem tega ni. Drugo je to, da
se mi zdi njegov način vladanja absolutno preveč avtoritaren, in da je to neka značajska lastnost. In da se to kaže seveda tudi v njegovem odnosu do koalicijskih partnerjev, da je to en velik problem, ki ga potem ta koalicija ima. In da seveda takrat, ko mu ne gre, postane še bolj avtoritaren, kar je značilno za Ta odnos zdaj demonstrira tudi do KPK-ja, nekako do absolutno neodvisnih institucij. Ne? In v tej avtoritarnosti je seveda predsednik vlade kar se da podoben Janezu Janši. Ne? Tako da sem sam že relativno dolgo nazaj opazil, da se ta antijanšizem, na katerem je seveda zgradil svojo stranko, pravzaprav sprevrača nazaj v neko obliko janšizma, da pravzaprav obstaja Janša v Golobovi v glavi in da ta Janša v Golobovi glavi je vedno močnejši. Ne? Tako da imate zanimivo situacijo, kako naj zdaj državljane prepričate, da je vaša pozicija antijanšistična, če pa ste vedno bolj podobni Janši v odnosu do, bi rekel, neodvisnih institucij, še zlasti do KPK-ja, deloma tudi v odnosu do medijev. Ne? In to je zdaj, bi rekel, neka dilema, ki mislim, da je celo Golob na neki točki prepoznal, ker opažam, da tega čistega antijanšizma v njegovem diskurzu, v njegovih izjavah več ni toliko. Se strinjam. Da je to je kar jenjalo skozi. Je kar malo poniknilo, ker je pač opazil, da mu na tej točki več nihče ne verjame. Ne? Sicer še vedno računam, da bo njegova stranka zdaj tik pred volitvami začela pridobivati volivce, enostavno zato, ker bodo ti isti volivci, ki delujejo po tem principu antijanšističnega resentimenta. Kaj se bodo vračali? Da se bodo zdaj spet prebudili, ne? Da bodo rekli, oprostite, Golob dela ogromno napak, ampak še vedno je boljši od Janše. Ne? Ali, če parafraziram Winstona Churchilla, ne, oprostite, Golob je najslabši možni predsednik vlade na svetu, ampak še vedno je boljši od Janša. Ne? Nekaj takega, kot veste, naj bi Churchill rekel za demokracijo. Ne? Ampak to zagotovo se bo zgodilo. Ne? Zelo me bo tudi zanimalo, glede na dejstvo, da Prebilič prav tako obljublja, da nikoli ne bo sodeloval z Janšo, ali se bosta na tej točki, torej Golob in Prebilič morda povezala v neke vrste predvolilno koalicijo, blok v tem smislu, da bi nastopila skupaj. To bo zdaj skratka zelo zanimivo spremljati, zato ker na nek način Prebilič pa jaha tega drugega konja, ki se imenuje antigolobizem. Ne? Tako kot je Golob zmagal na volitvah leta 2022 zagotovo na tem antijanšističnem resentimentu, tako zagotovo Prebilič stavi na antigolobovski resentiment. Ne? Tako da na tej ravni bi seveda takšen blok bil nekako nekonsistenten, nesmiselen, po drugi strani bi pa bil edini učinkovit, ne? Če bi recimo kazalo, da bo Janša... Kot obrambni zid pred vrnitvijo Janše bi najbrž takšen blok edini pomagal. A ne? In v končni fazi celo verjamem, da bi pomagal obima strankama, da bi naredila večji volilni rezultat. Eni in drugi. Če vas, profesor, prav razumem, vi še vedno ta antijanšistični moment vidite kot zelo pomemben in odločilen v slovenskem političnem prostoru, ker volitve 2022 so bile prinesle Goloba na valo tega antijanšizma, ampak imele so pa tudi eno specifičen kontekst, to je bil COVID. Ne? Takrat se je šlo ne samo proti Janši, ampak proti tistemu, ki je sprejemal ukrepe in tako naprej. In bi verjetno vsaka vlada, spet bom uporabil ta izraz, fasala nek pushback, nek upor, ali tako, če lahko tako rečem. V tem smislu te volitve ne bodo enake. Ne? Kaj bo drugače, kaj bo podobno, kaj bo odločalo na koncu po vašem, ko bo vsak volilec stal pred tisto skrinjico soočen sam za svojo izbiro? Bo to vprašanje
Golob je vseeno boljši od Janše, Janša lahko torej končno spravi to državo v red, ali se bodo ljudje odločili na podlagi neke lastne presoje, ali živijo boljše, so varni, so ekonomsko preskrbljeni. Kaj bo tu po vašem letos? Ja, tule sem pa pesimist. Ne? Zdi se mi, da Golob zagotovo stavi na to, da bo v tem fotofinišu uspešen za tem, da bo lahko odkljukal čim več predvolilnih obljub. Ne? Da bo lahko rekel, poglejte, naredili smo zdravstveno reformo, naredili smo pokojninsko reformo, dobili ste božičnico, vse, kar sem obljubil, ali pa veliko tega boste prijeli in vam bo boljše. Pozablja pa, da so, kako bi rekel, prepričanja ljudstva tista, ki deluje močneje. Da si ljudstvo morda ne želi sploh izpolnitve predvolilnih obljub, ne? Ampak si dejansko želi, kako bi rekel, prepričan, da jim je dobro, tudi če jim ni dobro. Ne? V praksi pa to pomeni kaj? Da bo morda prej nasedlo na neke puhlice, floskule, bi rekel, psihoretoriko, propagando in tako dalje. In v tem smislu se mi zdi, da Janšo čaka relativno enostavno delo. Želim povedati, da se podcenjuje Janšove propagandne tehnike, ne v ožjem smislu propagande, ampak v smislu širjenja prepričanj o tem, kakšno stanje je v Sloveniji, da je tukaj globoka država, da seveda se želi skozi Prebeliča znova spostaviti nek star režim, da to počne Ita Golob in tako dalje, da skratka ta tip, bi rekel, nekih konspiracizmov, teorij zarot, paranoje, lažnih prepričanj, vse to, kar dosežete s propagando, da bo na koncu delovalo močneje kot to, da vi v realnem življenju res izpolnite neke obljube in da ljudstvo dobi božičnico. Povedano drugače, ta računica, veste, da bodo ljudje volili za vas, ker ste jim dali božičnico, je malo naivna. Ne? Ljudje bodo vzeli božičnico, mogoče ne bodo volili za vas. Ne? Bodo rekli, poglejte, tako naivn pa nisem, ne, hvala ti za božičnico, ampak več sreče prihodnjič. Torej, hočete reči, da rok trajanja teh predvolilnih bombonjer je zelo relativen. Ja, tule vidite, kako zelo je predsednik vlade naiven, ne? Kako je vladajoča stranka v teh bombončkih, v tej ideologiji bombončkov, ki jih bo razdelila naivna, in na podoben način se bojim, da ljudje bodo znali ceniti više plače, bodo znali ceniti to, da so morda krajše čakalne dobe v zdravstvu, če so, pa ne vemo, ne, obstaja dolga debata, če so. Nekatere stvari bodo že znali ceniti, ne, ampak generalno vzeto pa se bojim, ne, da ljudje ne gojijo, kako bi rekel, to vrstne presoje, da jih bo, bi rekel, socialno blagostanje prepričalo, da bodo glasovali za nekoga, ampak vzeli bodo socialno blagostanje, veseli ga bodo, ampak še vedno bodo pa glasovali drugače za stranko, ki recimo jim ni dala tega blagostanja. Torej mislite, da je ta narativ, ne, ta okvir interpretacijski o katastrofičnem stanju, o temnih oblakih nad gospodarstvom, ki ga seveda pomaga v veliki meri ustvarja tudi razna interesna združenja iz gospodarstva, da se podcenjuje. Podcenjuje in je postal tako prevladujoč, da ga vladi v bistvu niti more biti z izpolnjenimi obljubami in bomboni ne more več presekati v finišu volilne kampanje. Tako je, mislim, poglejte, če analizirate 3 Janševe mandate, boste videli, da so ga do zmage pripeljali točno takšni slogani, ne? Se pravi, apokalipsa, teorija zarot. V tem je bil uspešen, saj ni bil uspešen v tem, da je ljudem nekaj dal. Ne? In tu mislim, da je pač Golob ves čas zelo, zelo naiven, tako da na koncu pravzaprav dejansko zmaguje bolj ta, veste, komunikacijsko-propagandni moment, to, da date ljudem, kako bi rekel, ne kruha, ampak iger. Ne? Ta moment iger je močnejši kot to, da jim daste kruha. Zdaj, če pogledava
preko politične reke na desni breg. Kaj je tam drugače, kot je bilo prej, če sploh kaj, ali je tam v resnici vedno vse isto? Torej, en in edini večni predsednik, ki se bori za oblast, in rezervna kolesa, ki jih po potrebi menjuje, si izumlja nova. Tam je seveda večno vdana Nova Slovenija, potem pa zdaj Logar, prej je bil mogoče Primc, pa Brščič je vmes poskušal, Rupar je bil v nekem trenutku potencialen igralec, pa so ga vmes že tudi umaknili, bolj ali manj. Kako, Boris, vidite stanje na slovenski desnici? Ja, na tej desnici se navidezno nič posebnega ne dogaja, razen tega, da pač predsednik opozicije, torej šef opozicije Janša, poskuša disciplinirati celotno področje v desni sferi ves čas, da mu je vdano in lojalno še naprej. Ampak poglejte, vse javnomnenjske raziskave tudi zadnjega tedna kaže na to, da pravzaprav Janša zlahka dobi naslednje volitve in da naredi eno dovolj prepričljivo vladajočo koalicijo s pomočjo Nove Slovenije, Logarja in pa seveda morda še kakšnega igralca, recimo pozablja se, da bi to lahko bila Stranka Resnica, ki v vseh anketah zelo dobro kaže. Nekateri sicer mislijo, da sta Stranka Resnica, Stevanović, ki jo vodi, in Janša nekompatibilna, ampak jaz nisem popolnoma prepričan. In mislim, da je to kar, kako bi rekel, neka ugodna večina, ki bi Janši s temi strankami in samo s temi strankami bila dana, ne. Tako da Janša je v tem smislu lahko miren, tukaj seveda ostaja pač ta enigma okoli Anžeta Logarja in njegovih demokratov, ki pa tudi ni enigma, zato ker mislim, da nam je vsem jasno, da je ta koalicija mogoča ne glede na vse njune besedne dvoboje in, bi rekel, teater, ki ga morda izvajata okoli tega, ne. Hočem reči, teater nekega konflikta, ki naj bi domnevno med njima obstajal, tako da absolutno ne verjamem, da Logar in Janša ne bi šla v to koalicijo, in če preštejemo poslanske stolčke, se jima pravzaprav vse skupaj izide. Zdaj, ali bo pa Prebilič s to včeraj ustanovljeno stranko lahko mešal štrene tudi na desni sredini, je pa zanimivo vprašanje v smislu tega, ali bo Prebilič pridobil tudi kakšen desen glas, nekoga, ki to ambicijo nekako ima, očitno, ne? Preradikalen, to ambicijo ima, ne. Tudi stranka Levica ima najbrž ambicijo, da pridobi kakšnega člana iz vrst SDS-a, ne, vsi imajo to ambicijo. Vprašanje je bolj, kako bo Prebilič pri tem uspešen, ne. Povedano drugače, lahko bi stranka Prerod nekako vplivala, ne zdi se mi pa posebej verjetno tudi na to, koliko glasov bi zdaj ta desni blok, ne, če bo Janša zmagal, na koncu dobil. Kakšna se vam zdi vloga gospodarskih družb, gospodarskih združenj, lobijev trenutno v Sloveniji, ne? Izjemno so glasni, aktivni, želijo si deregulacije nižjih davkov, skratka vrnitve v neke stare, dobre prejšnje čase, ko je vladal Janša. Ja, tukaj so očitno nezadovoljni sedanjo koalicijo, čeprav se mi zdi, da Klemen Boštjančič kot finančni minister ni tako zelo daleč od teh interesnih krogov. Je pa seveda na koncu, kako bi rekel, Golobov populizem, ne? Tisti, ki nekaj malega odtehta v tem smislu, da bi najbrž, to pa tudi vemo, ne, Klemen Boštjančič zagotovo bil za privatizacijo zdravstva, zdaj se je pa Golob vendarle odločil, da bi morda ščitil javno zdravstvo po tistem, ko mu je minister Loredan odšel oziroma ga je odstavil sama, ne. Tako da bi rekel, ja, ti interesni gospodarski lobiji v tem hipu zagotovo najbolj stavijo na dve stranki, to je stranka Demokrati Anžeta Logarja in stranka Nova Slovenija, Jerneja Vrtovca. O tem ni dvoma, da sta to stranki, za kateri upata, da bosta lahko glasnika njunih interesov, interesnih pričakovanj
In kot rečeno, v tej konstelaciji Janševe stranke jim bo tudi uspelo, tako da mislim, da v tem hipu ti gospodarski lobiji najbolj stavijo na Janšo. Kakšen faktor bo referendum, ki je pred nami, v bistvu spet vprašanje, o katerem je referendum že bil, torej o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. To pa je, za razliko od drugih nekaterih tem, o katerih sva govorila, izrazito ideološka tema, kulturno-bojna tema. Bo to neka suha vaja pred volitvami ali ne pripisujete neke tovrstne teže mogoče? Jaz osebno ne pripisujem prevelike teže temu. Zagotovo bo nekaj pripomoglo na tem ideološkem polju desnici, a ne. Mislim pa, da bo to eden tistih referendumov, ki bodo precej neuspešni oziroma kjer bo udeležba minimalna. In eden tistih referendumov, pri katerih bo zmanjkalo časa za neko poglobljeno razpravo, še zlasti zato, ker bo to čas, ker bodo druge politično vroče teme zaradi tega vrelišča prihajajočih volitev odnesla pomembno tisto minutažo, ki bi jo sicer ta referendum bil deležen, pa je zdaj ne bo deležen. Kakšna bo kampanja? Malo sva to že v uvodu rekla. Kako drugačna bo? Sami ste povedali, da vas politika zanima predvsem tudi na ravni analize diskurza. Kaj pričakujete? Kaj bo prevladalo? Pričakujemo ogromno vulgarnega besednjaka, trampističnih pristopov. Ali tako nizko slovenska politika vendarle v tem času še ni spustila svojih sider? No, tu bi opozoril na neko, kako bi rekel, distinkcijo v interpretaciji med taborom, ki opozarja, da Janša običajno pred volitvami postane bolj blag, prijazen, človeški in tako dalje, kjer bi seveda pričakovali, in tako pravi drug tabor, da bo seveda izostril svoje pozicije, da bo, bi rekel, bolj agresiven retoriki in da bo manj izbiral besede, za katere vemo, da je znan po tem, da jih ne izbira. Ne. Sam bi rekel, da bo najbrž priplavala na plano še kakšna potencialna afera, kot se je vedno v preteklosti tudi dogajala, da bo seveda to afera, ki bo po eni strani lahko bremenila tako desnico kot levico, kajti oba tabora, ne, lev in desni, bosta potegnila na plano kaj podobnega. Imate seveda tudi že zdaj v aferi, ki pravzaprav ni afera Janja Prednika, tovrstna namigovanja, da tovrstna razkritja glede na akterje, ki so vpleteni, niso naključna ali kaj podobnega. Obetam si precej vročo volilno kampanjo, kot rečeno, tam po novem letu zagotovo. Sam bi rekel, da to ne bo ena tistih povprečnih kampanj, ampak da bo retorično pestra, ostra in dinamična. Še zlasti zato, ker bomo imeli toliko novih akterjev, predvsem Logarja in Prebiliča, ki se bodo hiteli dokazovati. Zdaj, cela dramaturgija najinega pogovora je bil sprehod od nekako levega preko leve sredine, centra do desnice. Da bi po volitvah lahko prišlo celo do kakšnega dogovora, velike koalicije, nekega preseganja teh taborov, preseganja te blokovske delitve, pa verjetno ni pričakovati, glede na vsa ta zaklinjanja in izrekanja, kdo s kom ja in kdo s kom ne. Zdi se mi, da je to absolutno nemogoče, to je mogoče pobožna želja nekoga, ampak velikih koalicij med Golobom Janšo ali Prebeličem Janšo in tako dalje ne bo. Zdaj, ena izmed mogoče tem, ki je bolj zaposlovala politiko, tudi notranjo v zadnjem času, je bilo vprašanje vojne v Gazi, genocidne vojne v Gazi, da rečeva kar takole. Ponavadi zunanje politične teme v kampanji ne pridejo nekako zelo v ospredje, razen mogoče izjemoma, ko smo bili zelo blizu kakšnega prelomnega zunanje političnega dogodka. Tokrat se pa je vendarle zdelo, da bodo tudi zunanje politične vprašanja, to silno preurejanje sveta, vrnitev Trumpa in tako naprej bolj zaznamovali volilno kampanjo. Ampak, profesor, najprej oziroma bolj me zanima, kaj o slovenski politiki smo zvedeli
pri tem, ko se je izrekala o vprašanju eklatantne človeške tragedije, ki smo jo gledali tako rekoč v živo na Bližnjem vzhodu. Torej, meni se zdi recimo nepojmljivo, da je ves čas trajanja tega genocida recimo predsednik SDS-a, pravzaprav desnica, simpatizirala z izvajalcem genocida, z Izraelom, ampak ji to tako ali drugače sploh ni škodovalo. Zdi se mi, kako bi rekel, porazno za stanje človeškega duha in kulture v Sloveniji in človečnosti kot takšne. Po drugi strani pa seveda tudi ne moramo biti veseli nad tem, kar je pokazala ta vlada. Tukaj bi morda rad spregovoril tudi kot prvo podpisani pod peticijo 300 ljudi, med katerimi je bilo kar nekaj vidnih intelektualcev, da se prizna Palestino. To je bila junija lani, Kanada. In zanimivo, tisti dan, ko sem jaz to odposlal predsedniku vlade in zunanji ministrici Tanji Fajon, je dejansko vlada naznala, da bo zdaj pospešila priznanje Palestine. Odgovora predsednika Goloba in ministrice Fajon nikoli nisem prejel, niti vljudnostnega. Ampak kaj pa želim povedati? Naslednje, da je Golobova vlada dejansko, če se spomnite, lani kar nekaj mesecev naznanjala, da nekoč v prihodnosti Palestino priznala bo, ampak da zdaj še ni pravi čas. In nastala ena tako zelo mučna situacija, da je celo nas kot državljane bilo sram in nam bilo nerodno ob recimo tem tovrstnem iskanju izgovorov. Če se boste spomnili, je takrat Golob, to sem podrobno analiziral na svoji strani, izrekel kup nekih, kako bi rekel, opravičil, izgovorov, salto mortalov, zaradi katerih zdaj še ne bi bilo pametno priznati Palestine. Za njim so stali Vojko Volk, državni sekretar in ljudje, ki so mu pač prišepetovali, naj tega ne stori. Potem je to končno storil. Ampak v tistem hipu, ko je to končno storil, se je nenadoma začel precej ošabno hvaliti. Kako veliko stvar in kako velik političen dogodek je pravzaprav to za našo državo. Tukaj vidite, kako bi rekel, to nekonsistenco v odnosu do dogajanja v Palestini. Vi ne morete, bi rekel, izkazovati neke človečnosti za to nepopisno tragedijo, ki se v Gazi dogaja, in lastne državljane vleči za nos pol leta, kako boste priznali Palestino in se pridružili tožbi Južne Afrike in tako dalje, in tega ne storite. Potem pa, ko to storite, nenadoma poskušate to pokazati kot neverjetno, kako bi rekel, predano in etično dejanje. V tem je predsednik vlade bil absolutno porazen, absolutno, bom rekel, degutanten. Tako da ta pozicija je nemogoča, če se pogovarjamo o odnosu do genocida v Gazi. Imate politično opozicijo sedanja, ki gladko zagovarja genocid, pa je to ne škodi, kar je neverjetno. To bi seveda moralo politično škodovati, če so normalna zrela demokracija. In imate vladajočo koalicijo, ki recimo ne prizna Palestine, hkrati pa, bi rekel, se hvali za svojo človečnostjo in jo prizna z takšno zamudo. Tako da situacija v tem smislu takšna, da ne morete biti zadovoljni ne z enimi, ne z drugimi. To želim povedati. In ja, zdaj seveda lahko rečete, da na neki točki Slovenija postala v svetovnem in v evropskem merilu vendarle država, aktivnejša, ki si je veliko prizadevala znotraj varnostnega sveta, recimo, dokončanje genocida, in to je res. To je res. Ampak jaz bi pa rekel tudi nekaj drugega, da je takšna postala zato naša vladajoča politika, ker so bili pritiski državljank in državljanov veliki. Ker te grozote, genocida,
v Gazi so po mojem razumevanju državljanke te države zelo prizadeli. In na neki točki je ta vlada pogruntala, da ji bodo, da tako rečem, rejtingi rasli, če bo pokazala več človečnosti. Zdaj pa takole, ne? A boste hvalili in srečni nad politikom, ki je človečen zato, ker mu rejtingi rastejo? Ne boste. Zanimivo, rekli ste, ne, da je to, bom rekel, aktivacija Slovenije v mednarodni skupnosti na vprašanju Gaze bila na podlagi oziroma na pogon tega javnega pritiska, ker na drugi strani pa slovenska desnica tako rekoč traumira, ker ni kolesarjev zaradi drugih tem na ulicah. Zakaj jih ni? Zakaj bi morali biti? Tako je, mislim, ta očitek, kje so zdaj ti kolesarji, ki jim je najbrž treba postaviti spomenik, ne, za tistih 105 petkov in tako dalje, se dejansko niso pojavili, ampak Jaša Jenull, in tudi sam sem bil nekakrat zraven, je kar nekaj petkov protestiral tudi proti tej vladi, predvsem zaradi zdravstvene reforme, fokusiral se predvsem, Glas ljudstva se je fokusiral predvsem na to, da je zahteval javno zdravstvo, ker je enostavno presodil, da verjetno pri vseh temah ne more biti tako zelo aktiven, tako da je izbral eno, za katero je pač menil, da je najbolj pereča. Tako da v bistvu kolesarjem ne moramo očitati, da niso bili kritični do te vlade. Seveda pa bi bilo mogoče biti vedno tudi bolj kritičen in v tem smislu tudi jaz mislim, da bi lahko bili še bolj kritični. Zato smo imeli vas, ki ste ves čas za veliko frekvenco, sva prej rekla, analizirali dejanja in ravnanja te vlade. Politično analizo najinega podcasta, pogovora sva končala, nisva pa končala še povsem, ker bi vas vseeno prosil, profesor Vezjak, da čestitava Mariborski univerzi, katere del ste tudi sam, za rojstni dan, za častitljivo obletnico. Za Abrahama. Za Abrahama. Zdaj, nočem biti ciničen, v resnici bi vas za konec vseeno prosil, to bi mogel biti v bistvu poseben podcast, da bi se midva in se bova morda enkrat v bližnji prihodnosti pogovarjala o stanju duha in drugih razmerah na Mariborski univerzi, ampak če poskušava za konec vendarle, ne, to je pomembna obletnica, leto, ki je prineslo torej spominjanja za nazaj, risanje perspektiv za naprej, pa tudi neko zgodbo, v kateri ste tudi sami še vedno zelo aktivni, to je zadevo Klamfer. Kaj bi rekli ob tej 50-letnici o Mariborski univerzi? Ste nek viden glas te univerze. V kakšnem stanju je? V kakšnem stanju gre do 100 let? Mislim, da se je letos ob tem Abraham univerze zgodil en dogodek, ki je kar malo simptomatičen za stanje duha naše univerze. Žal se je zgodilo nekaj, kar je povezano tudi z mano, mojim cenjenim kolegom, dr. Klamferjem, ki so ga na mojem oddelku odpustili. Nekako z argumentom, ki je bil bolj pravno-tehnične narave, ne? Ampak trenutno dogajanje na moji fakulteti bolj kaže na to, da tista odpustitev ni bila naključna. Namreč kolegu Klamferju so nedavno zavrnili tudi habilitacijsko vlogo in dogajanje na organih moje fakultete, filozofske fakultete, pravzaprav kaže na neko dogovorjen scenarij, znotraj katerega je pač njegova vloga bila zavrnjena brez obrazložitve, ampak ta obrazložitev bi seveda morala biti tudi po pravilnikih univerze, tudi po habilitacijskem pravilniku, ki pač zahteva, da je v primeru zavrnitve vloga obrazložena, tako da te obrazložitve pravzaprav do tega trenutka ni. Meni je zelo žal, da se tako mačehovsko moja univerza obnaša do mojega cenjenega spoštovanega kolega, ki ga poznate tudi vi, ki je kritičen intelektualec, ki je po mojem mnenju najboljši ekspert za filozofska etična vprašanja v državi, in
ki mu v tem smislu ni para na tej univerzi in po mojem tudi ne na drugih univerzah. Tako da, če neka univerza tako zelo grdo ravna z nekim profesorjem, kot je ravnala z profesorjem Klamferjem, potem morda res ni razloga za odpiranje šampanjca in praznovanje Abrahama. Profesor Vezjak, kot že rečeno, ob neki drugi priložnosti bolj v drobovje dogajanj in perspektivne nazadnje Mariborske univerze. Za danes bi pa se vam zahvalil za vse vaše komentarje, misli, izjemno zanimive, bom rekel, analize, ki so drugačne od tega, kar marsikje slišimo. Tako da pred volitvami, ki bodo predvidoma marca, v začetku aprila, tam nekje so postavljeni roki, zagotovo še vsaj enkrat vabljeni v Večerov podcast Večer za vikend. Hvala z veseljem, hvala za povabilo. Podcast sem vodil Matija Stepišnik, zahvaljujem se vam za pozornost, ampak ne odhajajte še takoj, ker čez nekaj sekund vam povem še, kaj boste brali v Večeru v soboto in v Večeru v nedeljo. Poslušajte, berite in klikajte Večer za vikend, ker smo z vami in za vas tukaj vsak trenutek. Kaj bomo brali Večer v soboto? Predsednik novoustanovljene stranke Prerod Vladimir Prebilič je v intervjuju za sobotno prilogo Večera razkril svoje videnje politike. Ocenjuje, da za Slovenijo ne bi bilo dobro, če bi prihodnjo vlado vodila Janša ali Golob. To je vsiljena izbira, izpostavlja Prebilič, ki je prepričan, da slovenska politika potrebuje nov zagon. Evropskega poslanca, ki se skuša pribiti tudi na domačem političnem parketu, je izprašal naš novinar Matej Grošelj. Trumpov mirovni dogovor je predrugačen okvir nadaljevanja okupacije prek posrednikov, namenjen upravljanju obnašanja Palestincev v Gazi skozi omejevanje nasilja, nadzorovanja varnosti, razdeljevanja humanitarne pomoči in posledično ohranjanja statusa quo. O miru med tesnobo, trajnim in začasnim piše mednarodni politolog dr. Faris Kočan. Pogovarjali smo se s priznanim srbskim igralcem Tihomirjem Staničem, ki je v Mariboru gostoval svojo monodramo Na Drini Čuprija, ki jo po celem svetu izvaja že več kot 20 let. Govorili smo o pisatelju, Nobelovcu Ivo Andriću, s katerim se ukvarja celo svojo kariero, in seveda o politični krizi v Srbiji. Od začetka podpira študentske proteste, pripravljen je tudi kandidirati na volitvah, če ga bodo študentje k temu povabili. Mi odhajamo, oni ostajajo. Njihova odločenost, da nekaj naredijo in popravijo ta svet, je nujna. Tako je dejal Stanič. Stanič je slovenskim gledalcem poznan kot eden od osrednjih likov priljubljene krimi serije Ubice mog oca. Dobro, preselimo se še v Večer v nedeljo. Milan Dremelj, navijaška faca iz Ljudskega vrta, pravi: srce zaboli, ko Maribor crkne zadnjih 20 minut. To je zgodba o velikem, zvestem navijaču vijoličastih, člansko izkaznico številka 3. Dan spomina na Vrtve se bliža in za mnoge je zdaj zadnji čas, da uredijo grobove. Strokovnjak Matic Sever nam svetuje, kako na hitro olepšati grobove. Mladi pogosto niti ne kuhajo več. Dr. Marcela González Gros, profesorica iz Madrida, je bila ena prvih, ki je raziskovala vpliv prehrane in gibalne aktivnosti pri spodbujanju dobrega počutja in zdravja. Imejte lep, sončen vikend, seveda tudi v družbi Večera. Se gledamo, se slišimo in se beremo.